Nekateri ljudje na Sveto pismo gledajo le kot na knjigo izraelske zgodovine ali mitologije. Vendar pa je Sveto pismo najstarejša knjiga na svetu, ki jo je v različnih obdobjih pisalo na desetine ljudi različnih poklicev in starosti več kot 1600 let. Bolj presenetljivo je, da je vse, kar je bilo napisano v 1600 letih, povezano kot prerokba in izpolnitev. Med svetopisemskimi zapisi preučimo prerokbo o kralju Kiru in njeno izpolnitev. Kralj Kir je bil ustanovitelj Perzijskega cesarstva in osvajalec Orienta. Poglejmo si njegov veliki dosežek, zapisan v Svetem pismu. Tako govori perzijski kralj Kir. Vsa kraljestva na zemlji mi je dal Gospod, Bog nebes. Naj gre v Jeruzalem, ki je v Judaji, in naj zida hišo Gospoda, Izraelovega Boga. Zakaj je Kir, perzijski kralj, pohvalil Izraelovega Boga in osvobodil Izraelce? Kralj Sijajar je svoje ime videl zapisano v Izajevi knjigi, ki je bila napisana približno 170 let, preden je osvobodil Izraelce. Tako govori Gospod svojemu maziljencu, Kiru, ki sem ga prijel za desnico, da pred njim porazim narode. Dal ti bom skrite zaklade, bogastvo v skrivališčih in spoznal boš, da sem jaz Gospod, ki sem te poklical po imenu Izraelov Bog. Kralj Sijajar je spoznal, da mu je Bog pomagal osvojiti Babilon in je osvobodil Izraelce, kot je bilo prerokovano v Svetem pismu. Zaradi tega kralja Krusa ljudje še vedno hvalijo kot starodavnega monarha, ki je osvobodil sužnje in priznal pravico do svobode veroizpovedi. Sveto pismo je tudi napovedalo rojstvo Jezusa kot otroka približno 700 let pred njegovim prihodom na zemljo. Glej, mladenka bo spočela in rodila sina in mu dala ime Emanuel. Po tej prerokbi se je Bog rodil kot Jezus po telesu device Marije. Poleg tega je Sveto pismo podrobno napovedalo, kako bo Jezus trpel. Bil je zaničevan in zapuščen od ljudi. On pa je bil ranjen zaradi naših prestopkov, estjarti zaradi naših krivd. Kazen za naš mir je padla nanj, po njegovih ranah smo bili ozdravljeni. Po tej prerokbi je bil Jezus preboden sulico in bičan. Čeprav ljudje svetopisemskih prerokb niso razumeli, ko so bile zapisane, so se vse izpolnile. Zato nas Sveto pismo svari, naj prerokb ne obravnavamo s prezirom. To je zato, ker ne moremo biti rešeni, če preziramo prerokbe Svetega pisma. Ker se je veliko prerokb izpolnilo natanko tako, kot je bilo napisano, se bodo vse prerokbe, ki so ostale, brez napak uresničile. Veliki potresi bodo na mnogih krajih, kužne bolezni in lakota, grozote in velika znamenja z neba. Sveto pismo nam pravi, da moramo zbežati nazaj, da bi se rešili, ko pride zadnja velika katastrofa in uničenje. Zberite se, vzdignite prapor proti Sionu, poiščite zavetje, ne ustavljajte se. Kajti nesrečo pripeljem severa in veliko razdejanje. Zajen, kjer se obhajajo božji prazniki, je zatočišče in odrešenje, ki nam ga je obljubil Bog. Cerkev Boga svetovna misijonska družba je edina cerkev na svetu, ki obhaja božje praznike po naukih Svetega pisma, to je Zajen. Razlog, zakaj je cerkev Boga postala zatočišče in odrešenje,
je v tem, da Bog sam prebiva tam v mesu in uči svoje ljudi resnice. Vsaka svetopisemska prerokva se mora brez napak izpolniti. Vsekakor verjemite v svetopisemske prerokbe in prejmite blagoslov odrešenja v cerkvi Boga, ki obhaja Božje praznike.